Počasi, a vseeno vztrajno, prihaja na dan tudi resnica. Pri tržaški založbi Mladika je izšla knjiga Martina Breclja Anatomija političnega zločina, trojni umor v Rosetjevi ulici med ugibanji in dejstvi. Delo govori o umoru književnika in politika doktorja Stanka Vuka, njegove žene Danice Tomažič ter njunega ljubljanskega gosta doktorja Draga Zajca 10. marca 1944 v Trstu. Predstavitve knjige sta se udeležila tudi sorodnika žrtev, profesor dr. Drago Zajc mlajši in Majda Koclja Kompan. Za omizje so sedli avtor knjige Martin Brecelj, književnica, publicistka in časnikarica Alenka Puhar in doktor zgodovinskih znanosti Renato Podbersič. Slednji pravi, da še vedno obstajajo ljudje, tudi zelo dobri prijatelji, ki še vedno trdijo, da je dr. Stane Vuk žrtev Modre garde, a sam je zaradi avtorjevih argumentov prepričan drugače. Sam pa se nagibam k tistemu, kar je utemeljeno, argumentirano in z velikim številom novih arhivskih virov zapisal in zelo dobro utemeljil avtor, profesor Martin Brecelj, ki je opravil sintezo in analizo. Dokončnih zaključkov še ni mogoče postaviti, a knjiga je dobra osnova, da se preiskava nadaljuje. Ne moremo postaviti dokončne trditve, odkot je prihajal ukaz, lahko na podlagi sklepanja posrednih virov sklepamo na vodstvo osvobodilnega gibanja in partije na Primorskem. Alenka Puhar je dan, ko je šla ta knjiga, označila za zgodovinskega. Prostite, je pomemben dan zaradi tega, ker javno govorimo o tem, česar se pri nas še zdaj ne sme javno povedati. Dodala je, da to do zdaj v naši državi preprosto ni bilo izvedljivo, dovoljeno, ni bilo mogoče. Preprosto se zaradi ljudi, ki so to zavirali, to ni zgodilo. Marsikdo je že skušal odgovoriti na vprašanje, kdo je zagrešil ta zločin in zakaj. Od politikov do publicistov, od književnikov do zgodovinarjev, odgovor pa je ostal vedno zavit v tančico skrivnosti. V Breclevi knjigi ni ene same besede, ki bi bila kakorkoli žaljiva. Opravo je izjemno delo. O tej izjemnosti priča tudi dejstvo, da so to knjižno delo podprli tudi nekateri tako imenovani nasprotniki. Sem zadovoljen, da je to delo podprl na nek način na vdahno. Je stran tudi podprl dr. Jože Pirjevec. Avtor še izpostavi, da je normalno, da imamo različne poglede na našo preteklost, ampak še bolj normalno je, da se znamo o tem pogovarjati in da tudi po možnosti sodelujemo pri raziskovanju naše preteklosti, se gre vendarle za negovanje našega skupnega zgodovinskega spomina. Ob koncu so spregovorili tudi obiskovalci, med drugim tudi sin žrtve, profesor dr. Drago Zajc mlajši, profesor zgodovine in novinar Tino Mamič, zgodovinar dr. Stane Granda in publicist Igor Omerza. Celotno predstavitev knjige si boste lahko kmalo ogledali samo na naši televiziji.